Lep dober večer vsem. Zopet smo z vami na odštevanju do zaključnega dogodka 10. generacije Ernst & Young Professionals. Vsak večer se družimo s preteklimi zmagovalci in zmagovalkami in danes je z nami zmagovalec 5. generacije Tomaž Švajger. Tomaž, lepo pozdravljen. Ja, pozdravljeni obe, pa tudi tisti, ki nas spremljajo. Tomaž, za tabo je bogata poslovna pot. Ker ti je ameriški način razmišljanja blizu, si se takoj po končani izobrazbi in dokončani izmenjavi v ZDA zaposlil v eni izmed večjih ameriških multinacionalk. Potem si bil odgovoren za prodajo Red Bulla v Sloveniji in direktor prodaje na Doktrini. Danes si komercialni direktor v podjetju Head Adriatic. Kako so ti izkušnje iz programa Ernst & Young Professionals pomagale graditi kariero? Ja, Ernst & Young mi je dal predvsem veliko priložnosti za osebno rast. Pa naj si bo to, bom rekel, sam program, kjer smo šli čez super dogodke, pa naj si bo to z, bom rekel, obkroženostjo z izjemnimi ljudmi, ki te že avtomatsko tako ali drugače dvignejo, že ko se samo, bom rekel, pogovarjaš, družiš z njimi. Predvsem pa s tem, bom rekel, pozitivno energijo, optimizmom, neko, bom rekel, naravnanostjo v kaj lahko naredimo za boljši jutri, ne kaj nas vse omejuje. Izpostavil pa sigurno, bom rekel, ta mentorski program, oziroma da sem imel privilegij, bom rekel, to mojo kariero graditi tudi mentorje, ki sem jih, bom rekel, spoznal ali pa dobil preko AMČ-a, ali pa z Nevenko in z Matejem sta mi bila in na samih srečanjih in tudi kadarkoli sem jih potreboval, bom rekel, super navdih, podpora, še danes oziroma še zdaj se z Matejem dobiva enkrat na mesec, kar mi je tista češnja na vrhu torte. Brez tega sigurno ne bi bil tak, kot sem, pa kjer sem. Enkrat si v intervjuju za zmagovalca Top potenciala leta povedal, da si vedno lačen novih izzivov, znanj, izkušenj, da si pograbil vsako priložnost za delo. Kako veš, kdaj v karieri je čas za naprej? Kaj je tisti aha moment, ko veš, da moraš pa narediti premik? Zdaj, matematičnega recepta za aha moment ni, da bi zdaj ga napisal, pa da bi ga delil. To je vsak posameznik ga verjetno tako, kot sem ga jaz začuti in ve, kdaj je čas. Ni zdaj, bom rekel, enkrat je bilo tako, enkrat je bilo drugače, ponavadi se je to razodelo v čisto neki drugi situaciji, kot bi si mislil, sigurno ne v službi ali pa v neki pogonu, ko sem opravljal neko pomembno nalogo. In ko pač to začutiš, je pa po mojem mnenju potem samo stvar neke premišljene izvedbe. Premišljene izvedbe v smislu, da pomisliš, kaj bo, ko greš. Se pravi, da pripraviš tako teren ali pa svojo ekipo ali pa tiste, ki pridejo za tabo na tak način, da bo podjetje v boljšem stanju, ko odideš, ko je bilo, ko si prišel. In jaz sem to, bom rekel, prakticiral povsod, kjer sem bil, praktično delal do zadnje minute, bil še danes podpora, še danes se slišam z vsemi bivšimi nadrejenimi ali pa tistimi, ki so nadomestili, pa z ostalimi sodelavci, in se mi zdi, da je ravno tak pristop razlog, da sem še danes, bom rekel, spoštovan ali pa vsaj, bom rekel, v pozitivnem tonu zapisan pri vseh bivših sodelavcih, lastnikih, nadrejenih in tako naprej. Je pa, se pravi, vsak začuti sam in če ima pogum, da potem sledi tistemu občutku, je mislim, da ključno. Pa naj si bo to menjaš na eno leto, 2, 5, 10, 15, kakšen tudi že prvi teden vidi, da ni v pravem okolju. Konec koncev moramo, pač če nismo zadovoljni, pa bom rekel motivirani, ne damo tudi tistega, kar podjetje od nas pričakuje. Nima smisla, da vztrajaš nekje, kjer tega ni. Se pravi, bi rekel v bistvu, tvoj aha moment je, ne vem, ko si že vse vzel in dal nazaj, kar lahko, potem je pač čas, da greš naprej. Tako. Ko me, bom rekel, delo in pa predvsem, bom rekel, tista dodana vrednost, ki jo dajem, ne polni več. Zdaj je to, bom rekel, zato, ker sem se sam izpel, pa ne dajem več podjetju, pa imam, bom rekel, nek občutek odgovornosti, da švercev, po domače izrazu se ne bom, ali pa je dejansko, bom rekel, situacija taka, kjer nima smisla, da se zdaj, bom rekel, tratimo en drugemu čas, pa v končni fazi tudi denar. Danes je veliko povezan tudi s tem. Med vrednote, ki te vodijo v življenju, si postavil vztrajnost, sledenje ciljem, usmerjenost k rezultatom.
Se je to do danes kaj spremenilo? Kako to udejanjaš v svojem načinu vodenja? Predvsem se je spremenil v tem, da bi dodal še hvaležnost, predvsem hvaležnost. No. Sploh v tem zadnjih mesecih, ko so se stvari praktično čez noč obrnile na glavo, sem videl, da je hvaležnost tista, ki je res prepogosto pozabljamo. No. Pustimo, da ko si hvaležen, nisi jezen, nevoščljiv, škodoželen in tako naprej, da pač je to že v osnovi neko tako pozitivna platforma za naprej, ampak se mi zdi, da ko si v nekem nenehnem zagonu, ko ne vidiš tistih malih stvari, da na to pozabiš. In zdaj smo imeli vsi priložnost, ali za delom od doma, ali čakanjem, ali čemrkoli, smo se, bom rekel, v zadnjih mesecih odzvali na ta COVID krizo, da to vidimo. No? In tiste majhne stvari so mi dale vedeti, da pismo res moramo biti več hvaležni. Ne? Ostale stvari, ki si jih omenila, pa brez njih tako ne gre. Ne? Če nimaš cilja, če ne veš, kam greš, potem tudi ne moreš napram temu delovati. Ne? Učenje, spoštljivost, brez tega ne gre, ker sam še ni nihče nič naredil. Ne? Pa naj si bo to, danes sem bil na pošti, spoštljivost, ko čakaš v vrsti, pa da te pol, bom rekel, gospa na šaltarju, rajše sprejme, kot če si ves nervozen. Učenje tako ali tako, vem, da nič ne vem. Ne? Tako da to pa vsekakor ostaja še vedno in bo verjetno dokler bom dihal, ne? Ker se mi zdi, da so to tisti pravi gradniki za karkoli počneš v življenju. Ne? Tako da ja, hvaležnost pa za naslednjič, ko bomo imeli, prosim, kar dodaj še. No? Zmenjeno, se strinjam. Hvaležnost se mi zdi, da res mi kot narod kar pozabljamo. No? Tudi jaz večkrat znam. Jaz bi rada še vse gledalce pozvala, da če imate kakršnokoli vprašanje za Tomaža, napišite, pa ga bomo vprašali. Zdaj pa na enem izmed intervjujev si povedal, pač tudi poleg vsega, kar smo našteli, da si zelo ciljno naravnan, energičen, odgovoren, ki poskuša voditi svojo ekipo tudi z zgledom in disciplino. A si se mogoče tega naučil, ti je to dala tvoja izkušnja, ko si se poskusil kot profesionalni vojak? V določeni meri vsekakor. Se mi pa zdi, da to izvira že prvo z vzgoje, predvsem pa iz tega mojega tekmovalno, športno usmerjenega duha. Ne. Tam enostavno brez teh, bom rekel, in vrednot in tudi, bom rekel, disciplin ne gre. Ne. In predvsem ta tudi tekmovalnost, ciljna usmerjenost je po mojem tudi tekmovalnost, moramo dati gol, moramo, bom rekel, doseči prodajne plane, moramo vzpostaviti določen sistem, bom rekel, poslovanja. To je, bom rekel, že se mi zdi, da so od ranega otroštva zakoreninjeno. Odkar se spomnim, vem, da sem bil tak, pa naj si bo to, ko smo se skregali v kartanju z očetom, bratom, detkom, ki so na približno isti kaliber narejeni, pol se je pa to sam dopolnjeval, pa naj si bo to z športnim trenerstvom, pa naj si bo to z aktivnim igranjem nogometa, z vojsko in tako naprej. Ti si tudi dolga leta si učil nogomet, ne? Tako je, ja. Začel sem z fanti starimi 5 let, to je bila zelo zanimiva izkušnja, ki je danes še bolj cenen, kot sem je takrat, ker imam tudi sam otroke. Moj sin je ravno učil prejšnji teden dopolnil 6 let, ne. In marsikaj bi naredil drugače, ampak ti da ogromno. No. Tudi zdaj, ko rekel, sem aktiven v mentorstvu, pa ko sem sam bil mentoriranec, vidim, kako je to pomembno. Ne. Ta, bom rekel, mindset, pa predvsem podpora, da, bom rekel, mladi umi kakšen kilometer težav prihranijo, pa da si kakšen zob ne zlomijo. Da si ravno omenil mentorstvo. Zdaj, MGM Young Professionals je tudi program, ki je pač namenjen rasti, iskanju, napredku, razvoju. Potem je pa tudi čas, da posameznik da kaj nazaj. Ne? Tako kot si omenil, tudi sam si bil aktiven in bil si in del mentorskega programa pri Young Professionals. Zdaj si pa tudi aktiven v programu Prvi mentor, ki je pa mentorski program MGM Young Leaders kluba, kjer ste mentori, člani Young Leaders kluba in mentorirate mlade med 15 in 25 letom. Kaj je po tvojem mnenju največja prednost mentorstva in kako se s svojimi mentoriranci učiš tudi ti? Mislim, ta energija, zadovoljstvo, da lahko pomagaš, da lahko nekaj daš, to je že self-awarding. Tukaj tudi ta hvaležnost noter pride. Se mi zdi, da ko delaš z mladimi ali pa z nekom, ki je mogoče v kateremkoli delu življenja kakšen korak za tabo, v smislu, da moraš še kaj doživeti, vidiš, kaj si ti dal čez.
In to je že eden izmed elementov, kjer se vsi učimo in, bom rekel, delamo na tej hvaležnosti, ne. Komunikacija z, bom rekel, drugimi generacijami je avtomatsko učenje in v načinu komuniciranja in v, bom rekel, pogledu, ki jih imajo te mladi, ne, sem enega fanta starega 18 let, se pravi več kot pol mlajši od mene in je to, bom rekel, sem bil presenečen, res pozitivno šokiran, na koliko višjem nivoju je vsaj ta fant, ki sem ga jaz imel privilegij imeti, bom rekel, sodelovati z njim, kot sem recimo jaz bil pri teh letih, ne. In tudi to, ni, bom rekel, ta hiter napredek, hitre spremembe, hitre, bom rekel, praktično na vseh področjih je tudi pri mladih drugače, kot je bilo pri nas, ne. Pol, ko pa dam mentoriranje ali mentoriranka še kakšno, bom rekel, konkretno temo ali pa izziv na mizo, tako rekoč, kjer se avtomatsko moraš izobraziti v določeni temi, se ne moraš megle prodajati, pa potem vidiš, koliko pa kaj moraš še pa tudi ti svoje znanje, ki ga določene mere imaš, tudi izpiliti, ne. Ker ni zdaj, da samo mlatiš prazno slamo, ampak dejansko nekemu mlademu predajaš včasih tudi kakšne usmeritve, ki če se jih drži, se lahko zaprtne. In tukaj moramo imeti odgovornost in tudi se tega zavedati, da pavšalnih odgovorov ali pa nekih pavšalne pomoči ne smemo dati, ne. To lahko pomeni, da nek mlad fant bo ustanovil svoje podjetje, pa bo, bom rekel, za 2-3 leta jih vrgel stran, zato ker si jaz nisem prebral, bom rekel, kakšne dodatne knjige ali pa kakšnega še bolj izkušenega vprašal po nasvetu in tako naprej. Se mi zdi, da ta del je zelo pomemben. Se strinjam, ja. Tukaj je odgovornost tudi velika na nas in pač na vseh mentorjih. Imava 2 vprašanji od gledalcev. Bogo je postavil prvo. Tomaž, srčna hvala tebi za res srčen dan, ki sva ga doživela na najinem srečanju. Kaj bi svetoval novi 11. generaciji? Ja, hvala Bogu, da naj povabijo Bogota na podobno izkušnjo, kot sem jaz imel, ne, in naj ga povabijo v najbolj oddaljen del Slovenije, tako kot sem tudi jaz malo preračunljivo priznam naredil, zato da sem lahko si kupil čas, pa malo več se družil z njim in še danes me odzvanja v ušesih, ko je rekel, vsi, ki živimo v Sloveniji, smo zadeli na kozmični loteriji. To imam še zdaj pred očmi, ko sva sedela v Jeruzalemu, kjer sem se jaz tudi poročil, ker je moja žena iz, bom rekel, Prlekije, sva jedla narezek in to bi svetoval. Predvsem, da tisti ljudje, ki so, bom rekel, vzgled ali pa prinašajo pozitivno energijo ali pa, bom rekel, neko znanje, povabite jih, pridružite se, probajte čim več, bom rekel, odnesti, ker v tistem okolju, ki si, to pove veliko o tebi in moraš se učiti ali pa zajemati, bom rekel, te pozitivne stvari od tistih, ki so na višjem ali pa na drugačnem nivoju kot ti. Tako da zdaj jaz sem zračunal, da Goriška Brda ali pa Murska Sobota je najdalj od mojega domovanja, tako da za tiste, ki razmišljate v tej smeri. Tako da ja. Ok, hvala, ja. Nisi edini, ki mi je to rekel, tako da zapomnite si. In Prekmurje in Goriška Brda so tudi zelo lepa. Gledalec je postavil vprašanje, Tomaž, če bi moral izbrati eno osebo, ki je imela največji vpliv na vašo poslovno pot, kdo bi to bil in zakaj vas je zaznamoval oziroma zaznamovala? Največji vpliv, čeprav negativen, je bil eden izmed mojih bivših nadrejenih, direktor, lastnik podjetja, ne. Kjer sem v 3 letih pa pol delovanja predvsem dobil trdo kožo, predvsem sem dobil, bom rekel, nek razblinil, malo preveč naiven pogled, ki sem ga imel ali pa ga še vedno imam, ne, še vedno sem otrok po duši, in predvsem z določenimi slabimi in pa tudi odličnimi praksami, ne, se ni vse črno-belo, sem videl, kaj bi rad implementiral v svoje življenje, način vodenja, poslovanja, kaj pa ne. Tam sem se ogromno naučil, bilo je kar težko, zanimivo, zadnji moment sem zbral pogum predvsem, ker aha moment je bil že zdavnej, ne, ampak predvsem zbral pogum, da sem to, bom rekel, okolje, ki mi ni pasalo, ki me je, bom rekel, obremenjevalo, zamenjal, ne. Sem pa zelo hvaležen in ne bi nikoli zamenjal, da bi to obdobje izbrisal ali pa karkoli spremenil. Tudi z gospodom se slišiva, mogoče ne več toliko pogosto kot prej, ga zelo spoštujem, sem zelo hvaležen, ampak je pa bilo, bom rekel, kar zanimivo, no, bom rekel. In tam sem se sigurno, če moram enega izpostaviti v poslovnem svetu, največ naučil. Ja. Ja, sej vsaka situacija, dobra, slaba, je lahko učiti, da nas lahko nekaj nauči. Zdaj,
MGM Young Professionals je platforma za talente. Talent ostaja ključen tudi v času krize. Zakaj meniš, da je talente potrebno zdaj še posebej podpreti in na kakšen način lahko to naredimo? V krizi so te talenti še bolj pomembni. Ne? Zakaj? Zato, ker recimo in v športu, in v poslovnem svetu, in v končni fazi v vojni, in bom rekel v različnih težkih situacijah, ne, je ponavadi nekdo ali pa kopica ljudi, ki ta bom rekel, vagon, ladjo porinejo ven iz blata. Ne? Pa ne bo to v športu, ne vem, nek Messi ali pa Ronaldo, ali pa ne vem, v poslovnem svetu direktor, ali pa nekdo iz ozadja, ki s svojim prebojem nekaj več, neka dodana vrednost, ki jo mogoče drugi nimajo, bom rekel, razreši situacijo. Ne? In take dragulje ali pa take ljudi moramo negovati, podpirati, jih prepoznati. In tudi na Snežni kepi se ravno zdaj v tem času ukvarjamo, kaj bi lahko še mi storili v tej naši ljubi Sloveniji, da bi tako okolje, bom rekel, podprli, pa da bo, bom rekel, takih ljudi še več, kot jih je do zdaj. Vse, kar jih pa moramo spodbujati, predvsem mlade, da tisto, kar imajo, bom rekel, v glavi, tisto, kar imajo v srcu, da to tudi izrazijo. Ne? Mogoče banalen primer, eno nanizanko sem enkrat gledal, sicer vojaško, kjer fantje niso upali z jarka ven pogledati pa streljati na sovražnika. Ne? Če ne pogledaš ven iz jarka, vsaj nekdo, da začne to falango, potem pač lahko pričakuješ samo neizbežni bridki konec. Ne? Mogoče slaba analogija, pa vojne ne podpiram pa tako, ampak se mi zdi, imam prav sliko v glavi tistega filma in se mi je zdelo, bom rekel, zelo pomembno. Tudi tam sta dva fanta potegnila to za sabo in so potem tudi dobili bitko, vojno in tako naprej. In to je, bom rekel, lep primer v športu, v poslu, doma, v šoli, kjerkoli. Se strinjam, jaz samo naprej. Časa nama počasi zmanjkuje, tako da imam zate še zadnje vprašanje. Kaj je v slovensko družbo v zadnjih 10 letih po tvojem mnenju prinesel MGM Young in kje mogoče še vidiš možnost za našo rast in razvoj? Predvsem ogromno pozitivne energije, eno super povezovanje, eno, bom rekel, platformo ali pa neko konstanto, kjer vsaj tisti, ki so želeli biti v tem krogu ali pa tisti, ki cenimo to, smo imeli, bom rekel, neko oporno točko za naprej. Programi, kot so Snežna kepa, vsi Young programi so, mislim, da eni izmed najboljših, če ne najboljši v Sloveniji, pa sem bil na 2-3 programih. Predvsem pa se pravim ta pozitivni duh, ki ga vsi rabimo, sploh v kakšnih kritičnih trenutkih. Zdaj, kaj bi pa še lahko izboljšali, pa mislim, da sploh v zadnjem času res vsa ta ekipa svakam čas delujete res na obratih in zdaj nimam konkretnega predloga. Če boste še boljši, boste že kičasti, tako da predlagam samo, da v tem tempu, kakor je bilo prvih 10 let, če naslednjih 10 let, skupaj upam, da ponovimo. Super, hvala. Hvala tudi, da si bil naš gost in da si se z nami pogovarjal. Hvala tudi podpornikom MGM Heroes, ki so z nami in ki podpirajo Young platformo že preteklih 10 let. Hvala, pa lep večer vsem, se vidimo.